postreljajo vseh stran. In dejansko je šlo kdo v inozemstvo, ne takrat je bilo še inozemstvo, kaj je to zdaj Slovenija, a gre v neke klerikalne vode. In dejansko je Pučnik Jože pokojni, ki se je vrnil z neke internacionale na Dunaju, socialdemokratska, prvi efekt tega je bil, da je glasoval proti vladi in pomagal zrušiti Demosovo vlado. Zato je dobil letališče kasneje, seveda, ampak zgodovina to ve. Zgodovina to ve in če se bo tole zapisalo, bil je pač otrok svojega časa, takrat so se mnogi res preplašili, da bomo mi s 13%, kot smo jih imeli v Demosu, zaobrnili Slovenijo v novo klerikalno smer, kar je čista neumnost. Ampak, veste, politika se hrani z dnevnimi gesli in dejansko so levi tovariši to krepko izrabili. Ne vem, je z tistega časa ta antologijski izrek ustavite desnico. No, jaz upam, da bom pred smrtjo še dočakal nasprotje, ustavite levico. No, toliko vidim svojo vlogo, nehote in nevede sem verjetno sprožil s tem stavkom, s tem govorom, ki je poln lepih misli, ki so še aktualne in še bodo, sem nekako sprožil neko reakcijo, ki je nisem hotel, je nisem predvidel, ki jo pa danes po 20 letih vidim skoraj da kot logično, drugače skoraj ni moglo biti pri tistem sorazmerju sil. No, toliko en spomin nazaj, zgodovina je res mater et magistra, ne? Mati in učiteljica, velja se kaj naučiti iz nje, seveda potrebna je iskrenost. Potreben je tisti notranji spomin, ki se potem priključi na kolektivni spomin, kjer je, bi rekel, edino gesto, edino merilo je resnica. Toliko. Pred kakšnimi 14 dnevi je bil eden od daljših intervjujev prvega slovenskega kmeta gospoda Ivana Omana iz Minca pri Škofji Loki, tudi poslanca slovenskih krščanskih demokratov. In takrat so ga vprašali nekaj o gospodu Capudru in je gospod Oman, zdaj probam citirati po spominu, rekel nekako takole: ubogi revež, kako so takrat vsi planili po njem, ampak samo zaradi prve besede, zaradi besede moli, zaradi besede in delaj, na to so pa vsi pozabili, pa še danes pozabili. Sam še to dodam, ne, kako so vsi planili iz Don Quixota, je ta primerjava Sancho Panza, ne, ki so ga metali na plahti. Ne. To je trepkanje. No, je rekel, če so me dobro trepkali, sem pa tudi dobro držal. Gospod Osterc je v svojih spominih na krščansko demokracijo in na prvo slovensko demokratično izvoljeno vlado napisal prvi stavek, ki nam lahko daje misliti. Zgodovina slovenskega naroda je skoraj isto kot zgodovina slovenskega kmeta. Gospod Osterc, danes veliko govorimo o patrijah, pa o obrambni moči Slovenije, pa o NATO. Manj pa slišimo o tem, koliko smo Slovenci samooskrbni, koliko se lahko preživimo, če pride do velikih katastrof. O čem se danes sploh da primerjati te dileme, ki jih imamo 20 let kasneje v slovenskem kmetijstvu in dileme, s katerimi ste bili soočeni vi leta 1990, ko ste prevzeli ta resor? Ja. Lep pozdrav kolegom in vsem prisotnim. Najprej mogoče en vtis, ki še ga mislim, da nisem nikdar povedal. Ko je prišel Lojze Peterlin in k meni in me povabil v vlado, pa sem pol ga začel malo spraševati, ja, kdo bo še drug, pa je rekel, ja, Menzinger, pa Krajnc, pa Capuder, pa Peter Wenzel, pa tako naprej. Sem rekel, ja, pa sej, to smo vsi tam od 40 nekje, okrog 40. do 42. 43. leta. In potem sem se spomnil na svoje študentska leta in na perspektive in na marsikaj, kar smo takrat doživljali in tiste to revolucijo poskušali delati. Očitno smo že takrat zoreli za to, kar se je pozneje dogajalo. No, sedaj pa k temu mojemu delu. Jaz seveda sem imel, pa še tudi seveda nekateri drugi ministri,
zelo konkretne naloge, o katerih seveda nismo smeli govoriti. Potem, ko smo se odločili za pot osamosvajanja, je glavna naloga z ministrom za trgovino Bastom bila, da v rezervah skladiščimo dovolj hrane. In takrat, ko se je začelo, je bilo v skladiščih približno za pol leta zalog. In tega ni bilo mogoče pripovedovati, tudi v stranki, ljudski stranki in pa naprej. To so samo posamezniki lahko vedeli. In to je seveda pomenilo precej napadov in nerazumevanja. Ampak jaz se spomnim potem tega junija, samo čim se je začelo, smo dali nalogo, v enem dnevu so morali vse klavnice določiti mesta, kjer se zakopavajo kadavre, vse brodovi so morali biti v funkciji in naloga nikjer ne sme ničesar zmanjkati. Jaz sem še skozi enakega mnenja, hrana je najmočnejše orožje. In če bi prišlo do tega, da bi začelo manjkati, bi narod ponoro in začel prazniti trgovine in tako naprej, bi bila katastrofa. Skratka, ne bi dosegli tega, kar smo lahko dosegli. In mene danes v resnici dve stvari najbolj bolita. To, da je od približno 12 arov njivskih površin na prebivalca v teh letih padlo na 8,9 arov na prebivalca. Večje vrednote, kot je rodovitna kmetijska zemlja, ki stoletja nastaja, noben narod nima. Ker ti samo rodovitna kmetijska zemlja lahko zagotovi oskrbo s hrano prebivalstvo in preživetje. In mi nimamo nobene pravice, da zemljo izgubljamo in da naši otroci ne bodo dobili substrata, kjer bi se lahko pridelali hrano. To, da je padla sedaj samo oskrba iz približno 75-80%, kar je bilo v času nastajanja strategije razvoja slovenskega kmetijstva, na nekje okrog 50-60 verjetno, pri nekaterih stvarih krepko pod 50, to je nedopustno. Ampak stvari gredo malo naprej. Jaz ne bom nikdar pozabil leta 96, ko smo sprejemali zakon o kmetijskih zemljiščih, kjer smo zelo krepko se borili, da smo lahko dosegli plačilo za spremembo namembnosti. Ampak potem so prišle drugačne kurzi in 2003 je drug zakon, ki ga ni kmetijsko ministrstvo sicer pripravilo, ampak je ob soglasju kmetijskega ministrstva bil sprejet zakon, da ni treba več plačati za spremembo namembnosti. In mi pozidujemo najboljša kmetijska zemljišča in s tem si režemo vejo, ki je osnova za preživetje naroda. To me, če daj nazaj pogledam, najbolj boli. In tega sem se, to sem poskušal najbolj braniti in zato sem tudi v strategiji smo temu samo oskrbo s hrano namenili največ pozornosti. Omeniti seveda moram, da sem jaz bil takrat v ljudski stranki, ampak imel sem zelo močno podporo predsednika vlade, predsednika krščanskih demokratov in potem seveda, ko so se dogajale tiste stvari, ki jih je med kole med vrsticami preži predsednik omenil, sem potem prestopil v krščanskim demokratom in v Drnovškovi vladi sem bil kot krščanski demokrat. Zdaj, kar me tudi močno skrbi, je to, da ne znamo nekako dati ustrezne veljave povezovanju kmetov. Zadružništvo, to, kar je Krek delal, brez tega ni slovenske kmetijske proizvodnje.